ali davaš korake i bliže morebitnim ponovnim uživitvi ideje vladi narodne enotnosti? Ne, gledajte, mi smo o tej ideji svoje že povedali, ne bomo več prišli z to pobudo, dali smo jo v trenutku, ko v času, ki je omogočil, da nismo nič zavlekli postopka oblikovanja vlade, to je bilo tik pred prazniki, rok se je iztekel tik po praznikih, tako da ni bilo zgubljeno nič časa. Zdi se nam pomembno, da smo mi svoje mnenje o tem povedali, ker še vedno mislimo, da bi bila to za Slovenijo dobra rešitev, da bi imeli mandatarja, ki bi bil povezovan, ki bi lahko sestavil koalicijo za 60 glasovi ali več, ki bi slovensko politiko povezal in ne razdelil, ampak kaj več kot povedati svoje mnenje, tri manjše stranke nismo mogli. Mi smo svoje mnenje povedali smo, kaj se nam zdi bilo za Slovenijo dobro, tu naprej pa nimamo več možnosti, ne? Nimamo dovolj glasov, da bi se šli kaj tako.